Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni še v eni oddaji, v kateri vam bomo dali nekaj dobrih, koristnih nasvetov, kako poskrbeti zase, za svojo lepoto, tako notranjo, kot tudi seveda zunanjo. Center lepote, dobrega počutja Biona je tudi tokrat z nami, oziroma najprej Nena Mužič. Dober dan, Nena. Pozdravljeni, prav lep pozdrav vam in tudi vsem gledalkam in gledalcem. Nena, zadnjič sva bolj podrobno predstavili Biono, kaj vse tam počnete, kaj ponujate. Danes ste, Nena, pripeljali zraven tudi gostjo, vašo izjemno dobro, odlično kozmetičarko. Dober večer tudi Viktoriji Suhoveršnik. Nena, jo boste malo predstavili? Viktorija je povezana z Biono pravzaprav že od leta 1997. Dela v Bioni, je delala več kot 12 let in po 12 letih se je odločila, da gre na svojo pot. Sprejela en izziv in sicer je uspešna zastopnica za dr. Havška. Na terenu izobražuje tako kozmetičarke kot prodajno osebje in seveda tudi končne uporabnike. Sicer se pa tudi ona sama ves čas izobražuje. Naredila je ogromno izobraževanj z področja masaž, ajurvedske tehnike, masaž vseh 8 stopenj, potem tradicionalno tajsko masažo, tudi na področju pedikure se ves čas izobražuje, tudi medicinske pedikure. Uvedla je uporabo sponk pri nas za vraščene nohte. Tako da moram reči, da sem izjemno vesela, da se je po nekaj letih zopet pridružila naši ekipi. Bione, ne? Bione, ja. Lepo. In pri nas v bistvu opravlja vse od nege obraza do masaž, pedikure, oblikovanje telesa, tako da sem res izjemno zadovoljna, da je zopet z nami. Spet eno dobro sodelovanje, ki Center lepote, dobrega počutja res uvršča za res ta najvišji nivo, ki ga ponujate v Celju. O tem sva že govorili ogromno v pretekli oddaji. Danes pa, Viktorija, verjetno se bomo bolj vam posvetili, oziroma vašim spretnostim tako v Bioni. Najprej seveda en dober večer. Viktorija, pa nam povejte, o čem bomo danes torej metri debatirale. Ja, torej, dotaknili se bomo kar nekaj različnih tem, pa vendar imajo vse te teme nekaj skupnega, in sicer gre za lasersko obdelavo različnih delov telesa, in reševanje različnih problematik. Tako da od trajnega odstranjevanja dlačic do trajnega odstranjevanja aken, fotopomlajevanja, govorili bomo tudi o strijah in pa o odstranjevanju kapilaric. Ogromno stvari, torej ne spet ena taka široka tema. Vse to ponujate torej v Bioni, lahko izkoristijo naše gledalke, gledalci, seveda po posvetovanju. Tudi tukaj verjetno, Viktorija, je izjemno pomembno, da se najprej pridemo posvetovati k vam, strokovnjakom, da povemo naše želje, vi nam priporočate, kako sploh začeti, kako dejansko potem rešiti te težave. Zagotovo. Torej, naše poslanstvo je v prvi vrsti svetovanje strankam, kar zagotavljamo sleherni stranki, ki nas obišče brezplačno. Torej, na vsa vprašanja poskušamo odgovoriti, najti vzroke za težave in jih potem tudi skupaj reševati. To je izjemno pomembno, Nena, o tem sva tudi v pretekli oddaji govorili, kako pomembno je najti res tisti izvor naših težav, da potem se lahko začne samo reševanje, ne pa samo površinsko reševanje. To nismo nič potem naredili. Zelo pomembno je, da je stranka pripravljena povedati v osnovi, kaj jo muči. Ker vedno, kadar imamo težave, mislimo, da smo sami, da samo mi jih imamo. V bistvu, ko se pa začnemo pogovarjati, pa ugotavljamo, da se vsi soočamo s podobnimi problemi. Rešujemo jih pač vsak na svoj način, ampak nekaterim je nekaj lažje preseči, nekomu pa predstavlja določena stvar kar veliko travmo. Absolutno. Danes torej smo rekli o raznoraznih laserskih tretmajih, bomo govorili
o negi obraza, telesa dejansko k njej sodi tudi odstranjevanje dlačic, naprimer. Ja. Pa bi morda predlagam, da bi kar s tem začeli. Ko pomislimo na odstranjevanje dlačic, ponavadi najprej pomislimo na kakšno britje, pa depilacijo, ne? Potem, Viktorija, dajte nam malo razložiti, kako vse to poteka. Ja, torej gre za, bomo rekli težavo, ampak situacijo, ki jo imamo vsi. Ne nazadnje, tudi moški, ne samo ženske, tako, in pa z določenih delov telesa je nekako danes že samoumevno, da dlačice odstranjujemo. To je lepotni ideal. Načinov je več, zagotovo so nekateri takšni, ki jih lahko rešujemo sami doma, ne? In vsi imajo svoje prednosti in slabosti. Zagotovo so pa bolj učinkoviti in trajnejši postopki tisti, ki jih izvajamo v kozmetičnih salonih. Aha, kateri so to? Recimo, če se najprej, britje je nekaj, kar lahko izvajamo doma, a ne? Slabost britja, posledica, oziroma dobra stvar je tega, da imamo lahko britvico vedno pri roki, a ne? Kaj pa slabost, Nena? Ja, v bistvu je tako, ne. Z britvico hitro rešimo neko težavo, je pa res, da je čez par dni situacija že zopet enaka. Pomeni, ker je dlačica odrezana v nivoju kože, je potem izraste zelo hitro in se zopet soočamo z enako težavo. S tem, da je pri tem potrebna kar dosti velika pozornost, da se ne porežemo. Ja. Hkrati, tudi, ne? Ja, na nek način ja. Hkrati je pa odsvetujemo na področju intimnih predelov, zaradi tega, ker prihaja do različnih vnetij in pa tudi vraščanja dlačic, ki so pa potem zelo, zelo zoprna lahko, ne. Potem imamo tudi depilacijo, tudi to poznamo, ne, tudi depilacijske kreme recimo se dajo kupiti na prosto v trgovinah, ne? Ja, ljudje jih kar široko uporabljajo, čeprav jih strokovnjaki z področja zdravstva na nek način odsvetujejo zaradi tega, ker so precej agresivne. Gre za kemijo, ne, dejansko. Kislina, ki deluje na dlačice, je dovolj, mislim, precej agresivna in tudi povzroča različne alergije, vnetja, včasih celo opekline. Tako da tisti, ki uporabljajo ta način depilacije, enkrat mesečno, ne. Je pa tudi situacija podobna kot pri britju, da zaradi tega, ker so odstranjene v nivoju kože, tudi zelo hitro potem zrastejo, ne. Sledi potem voskanje. No, voskanje včasih smo dekleta kar šle v kozmetični salon, danes pa že tudi v trgovinah dobimo vse te preparate, ne, ki pa verjetno niso ravno ekvivalentni tistim, ki jih imate vi, ne? Ja, mi uporabljamo različne voske za različne predele telesa, ne. Tako je recimo za obraz, uporabljamo čisto drugačen vosek kot za roke ali noge. Za brazilske depilacije zopet čisto poseben vosek in jaz težko verjamem, da bi nekdo doma imel vse to. Toliko, ne, različnih. Pa tudi na vseh delih si sam enostavno ne moreš, ne. Določene stvari pa verjetno lahko rešujejo tudi doma, ampak mi imamo kar veliko depilacij, delamo z voskom tudi. Tukaj verjetno je tudi daljši čas rasti dlačic, ne, pri voskanju, pri britju recimo kar hitro zrastejo dlačice, pri voskanju pa mislim, da ne tako hitro, ne? Ja, dejstvo je, da ne tako hitro zaradi tega, ker jih z voskom dobesedno izpulimo, tako. In recimo kakšne 3 tedne zagotovo je mir, 3 do 6 tednov zavisi zdaj, koliko dlačic ima posameznik. Pa še ta prednost je, da so, če se redno depiliramo z voskom, ugotavljamo pri naših strankah, da postajajo redkejše, mehkejše in da jih je v bistvu z leti manj, ne. Zdaj pa smo že pri tisti glavni temi oziroma pri laserski depilaciji, ne. Tudi to imate v Bioni, to pa je verjetno ena taka še bolj posebna zadeva, ne, ki je verjetno še bolj učinkovita, verjetno pa tudi malo bolj dolgotrajni postopek je, ne, ali ne?
dolgotrajen v tem smislu. Sam postopek kot tak, ne vem, če je ravno bistveno daljši od ene depilacije z voskom. Ga je treba večkrat ponavljati mogoče? Ja, ponavljati je pa treba ga večkrat zaradi tega, ker laser uniči dlačico samo v fazi rasti. Dlačice imamo v različnih fazah in v fazi rasti, v tisti anageni fazi, ko se z laserjem presvetli in se ta svetloba pretvori v toplotno energijo, ki se v melaninu v dlačici nabere, jo na ta način uniči. Ampak ker ene dlačice se s tem uničijo, ampak v naslednjih fazah so pa že naslednje in zato je treba ta postopek večkrat ponoviti. Koža je potem izjemno gladka, predvidevam, potem, ko je ta postopek zaključen. Pazimo pač na to, da nastavitve laserja naredimo tako, da ne poškodujemo kože, da uničimo samo dlačice. Odpadejo recimo vse tiste težave, ki jih imamo pri drugih oblikah, ne vraščajo se dlačice, ni taka razdražene kože verjetno tudi. In tudi, če je mogoče en malo rdečkasta koža, po samem tretmaju jo pomirimo z aloe vero in v parih urah. Je laser trajno odstranjevanje dlačic? V celoti odstranijo se dlačice? Verjetno so to tisti postopki, več jih je, boljše je, ne? Zagotovo. Ja, zadeva je takšna, da svetujemo tam 6 do 8 tretmajev nekje. Razmiki med posameznimi tretmaji so vedno daljši. Prvega mogoče po enem mesecu, potem pa so pa ti razmiki vedno daljši. In potem je kar za veliko let mir. Mogoče po kakih, ne vem, 10 letih še kak tretma, zato da če že kakšna zraste, da še tisto uničimo. Da zatrete v kali. Ja, v bistvu je to res nekaj za eno žensko, ki ima težave s tem, nekaj neprecenljivega, ker ni treba vsakič razmišljati o tem, a lahko oblečem krilo, a sem urejena ali ne. To je pač urejeno ves čas in ne rabiš skrbeti za to. Je pa to delo za strokovnjaka, to je treba poudariti. V kozmetičnih salonih, predvsem tudi v Bioni, vedno skrbite za to, da so vsi tretmaji opravljeni strokovno. To sva že v prejšnji oddaji tudi povedali. Izjemno cenite in stremite k temu, da res nudite kvalitetne usluge. In to so stvari, recimo sploh laserska depilacija, seveda tudi voskanje, za katere je dobro si vzeti čas in iti k strokovnjaku. Tukaj si lahko recimo doma, če ne vemo ravno kaj delamo, naredimo več škode kot koristi. Danes pa vemo, da se tudi na črnih trgih da dobiti res dejansko vse. Ampak to niso stvari za doma. Tudi jaz mislim, da je tako, da je te stvari treba jemati dovolj resno in odgovorno. In nam v bistvu je v prvi vrsti najpomembnejše to, da vse, kar počnemo za dobro strank, da ji na noben način z ničemer ne škodimo, ampak da so res pravi rezultati brez kakršnih koli stranskih učinkov. In ravno zaradi tega smo takrat, ko smo se odločali za nabavo tega laserja, v bistvu vse šle na izobraževanje. Tudi potem smo ponovili izobraževanje še pri nas v salonu, zato da res brez strahu in brez skrbi se lahko prepustimo. Tudi moški, ne samo ženske. Ja, tudi moški so naše stranke, tako pri postopkih z voskom, kot tudi pri laserju. Povejte mi, je pomembno, kakšno kožo imamo, da je laser uspešen ali deluje na vseh vrstah kože, oziroma tukaj se potem vaša strokovnost pokaže, ko presodite, koliko tretmajev je potrebnih in podobno. Zdaj, osnovno pravilo je, da koža ne sme biti osončena. Zato, naprimer, z laserjem med poletjem ne delamo, nekje zdaj do meseca junija, nekje bomo videli, kakšno bo vreme tudi.
še, potem čez poletje ne in ponovno začnemo konec septembra, oktobra. To je osnovno pravilo. Sicer je pa od kože tudi odvisno, kako hitro so vidni ti rezultati. Kako pa recimo ste lahko prepričani, da recimo laser ne povzroča trajnih posledic, poškodbe kože? Veliko je novosti, ki se dogajajo v tem času. Marsikatere so tudi malo nepreverjene, glede na to, da ne obstajajo 10, 20, 30 let, da bi se lahko pokazalo, ali kaj škoduje koži. Ampak preverjeni aparati verjetno imajo te ocene tveganja narejene. Definitivno v estetiki se uporabljajo laserji že kar 50-60 let. In če bi karkoli lahko povzročali kakršnokoli škodo na telesu, bi se to v tem času že definitivno videlo. Tako pa se uporabljajo jih tudi zdravniki pri svojem delu, ne samo v kozmetičnih salonih. Je pa vsekakor zelo, zelo pomembno, da tisti, ki dela z laserjem, da ima znanje, da zna oceniti. Mi se vedno s stranko najprej pogovorimo, vedno preverimo, kakšno je stanje kože, ali je občutljiva na sonce, na opekline. Se je že tudi zgodilo, da je bila stranka naročena, pa smo videli, da ima neke poškodbe, recimo takšne na obrazu, in smo odložili delo z laserjem, dokler se te stvari ne posanirajo. V takih primerih bi pa lahko, recimo, če nekdo, ki ni dovolj strokoven, bi lahko naredil tudi več škode kot koristi. Zato je tako zelo pomembno, da veš, kaj delaš in da tudi znaš ustrezno presoditi, pa nastavitve tudi pripraviti. Mi vedno začnemo tako z mogoče malo manjšo, kako naj rečem, jakostjo, pa potem stopnjujemo, če vidimo, da koža to dobro prenaša. Kje pa lahko uporabljamo laser, oziroma kje lahko se odločimo za lasersko depilacijo, na katerih delih telesa, naprimer? Različno. Pri ženskah največ delamo recimo na obrazu, brčice, bradica, pazduhe, bikini predel, noge. Medtem ko je pri moških, se pa največ dela hrbet, ramena. To boli? Boli ne sme boleti, se pa čuti. Verjetno neka toplota, glede na to, da se energija. Kot tako drobceno zbadanje na nek način, ampak zaščitimo kožo z gelom, tako da ni preveč agresivno. Se pa malo čuti, tista toplota je tako kot nekaj se dogaja. Nekaj se dogaja. To je pa tako v redu, se konec koncev malo pa je treba vedeti, telesu dati, da gremo naprej. Včasih so rekli, da je za lepoto treba potrpeti. Ampak ni tako hudo. Vedno manj. Lasersko odstranjevanje dlačic za fotoepalacijo recimo je tudi en tak izraz, ki ga večkrat slišimo. Kaj je to fotoepilacija? V bistvu gre za podobne oziroma iste stvari, s tem, da je mogoče laserji tudi napredujejo skozi leta. Zdaj se je na teh novejših aparaturah pridružila tudi radiofrekvenca, s katero pa lahko tretiramo tudi dlačice, ki niso samo črne ali pa zelo temne, ampak tudi svetlejše, ki jih včasih pač ni bilo možno odstraniti. Če se odločamo za laserski poseg, kaj je potrebno vedeti? Recimo, na kaj moram biti pozorna, če bi prišla v Biono na laserski poseg? Zelo pomembno je, da kak mesec pred tem posegom teh delov, ki jih bomo tretirali, ne sončite, niti ne v kakem solariju, da se ne uporabljajo mogoče te porjavitvene kreme. To je pomembno. En določeno obdobje pred laserskim odstranjevanjem dlačic je tudi pomembno, da jih ne voskamo, da jih ne belimo, da jih
ne odstranjujemo z temi depilacijskimi kremami, ampak lahko se samo brijejo. In ko pridete na sam poseg, mora biti koža čista, brez nekih krem ali olj, tako. Kaj pa potem, ko opravljamo laserski poseg, oziroma potem, ko pridem jaz iz enega tretmaja, kaj potem naredim doma? V bistvu nič posebnega. Stranke pač opozorimo na to, da če čutijo toploto, da uporabljajo, ne vem, kakšno kremo Bepanten ali aloe vero. Nič kaj agresivnega, s kakšnimi dišavami. Tako, da se ne tuširajo mogoče s preveč vročo vodo, da si ne delajo nekih peelingov. Da ne dražijo kože, to je izjemno pomembno. Kdo pa ne sme recimo uporabljati laserskih posegov? Verjetno kakšne omejitve pa so, ne? Ja, nekaj jih je, recimo ne delamo nosečnicam. Ljudem, ki imajo epilepsijo, če imajo poškodovano kožo, še kakšne brazgotine, tako sveže, če so bolni, da imajo vročino, se pravi, da se nekaj dogaja z imunskim sistemom, takrat potem pač ne delamo. Ogromno ste že povedali zdaj o laserski depilaciji, zdaj seveda vsakega zanima tudi cena, glede na to, kaj vse laserska depilacija je, kaj ponuja. Si zdaj to mislimo, da je tudi cena vrtoglava, oziroma na kak način sprav določite ceno? Se nekdo ima bolj poraščene dele telesa, nekdo manj, to kaj vpliva na to? Cena je pač določena glede na površino, ki jo tretiramo. Ampak v današnjem času cene niso več tako zelo visoke, kot so bile, ne vem, nekoč. Glede na to, kaj dobimo, dejansko. Ja, vsekakor pa jaz strankam priporočam, da ko pridejo, ko se odločijo, da vzamejo nek paket, ker kadar pač zakupijo paket, takrat dajemo določene popuste. Lahko tudi plačajo na obroke. To so tudi že prejšnje daje povedali. Tako, imamo Diners kartico, American, zdaj obstajajo tudi te Visa kartice za obročno plačevanje, tako da je to vse možno. Možnosti so. Ko človek razmišlja, če veš, da imaš potem, ne vem, 9-10 let mir in koliko bi v celem tem obdobju porabijo denarja za kakršenkoli način, ali je to voskanje, ali so to depilacijske kreme, se na koncu izkaže, da je ta računica boljša. Zdaj vas moram malo podrezati. Se spomnim, da večkrat zasledim kakšno ponudbo na internetu, ne vem, pač te ponudbe, ki ponujajo izjemne popuste pri naročilu raznih kuponov. Lahko tudi pričakujemo v Bioni kaj podobnega. Se mi zdi, da za ljudi to še bolj privabi, kot sicer, če je še kakšen popust, recimo kuponko in podobne stvari, ker naredijo stvari dostopnejše. Ali ste že vi v Bioni poskrbeli za to res, da s tem obročnim odplačevanjem, s paketnimi popusti podobno, ste nekje na enaki ravni? Jaz bom rekla tako, mi na ta način nikoli ne bomo poslovali, zaradi tega, ker smatramo, da če so stvari, vse naše storitve kvalitetno opravljene, z aparati, ki nudijo res varno delo, da so stranke popolnoma brez skrbi in da dobijo v bistvu več, kot v osnovi obljubljamo. Ne boste trgovali na tak način, dejansko. Ampak, kot sem že rekla, obstajajo pač različne opcije pri zakupu, ne vem, več tretmajev, ali če se stranka odloči za več različnih delov hkrati, se pa absolutno dogovorimo za ceno, ki je sprejemljiva. Tako, to pa je tisto individualno svetovanje, ki ga torej v Bioni ponujate. Ja, dobro, zdaj smo z Neno podebatirali o tako o dlačicah, zdaj smo čisto lepi in ko odstranimo kakšne dlačice, se najverjetneje pojavijo tudi kakšne strije. Viktorija, zdaj bomo o strijah vas malo bolj povprašala.
ljudje izgubljamo telesno težo ali se zredimo, sploh pri nosečnosti recimo, ne, se strije pojavijo, pa tudi na stegnih, ko hujšamo, se redimo. To je kar ena taka nadloga, bi lahko rekli, ki pa je danes dejansko rešljiva, ne. Lahko jih malo skrijemo, je res to ali ne? Tako, torej strije so pojav, kot ste omenila, ki se pojavi, kadar pride do hitrega, dokaj hitrega, torej v izredno kratkem času raztezanja kože, torej nekega pridobitve obsega. Torej to je lahko samo rejenje, lahko je pa tudi boljši razlog, kot je nosečnost, recimo. Skoraj da upravičljiv razlog, zagotovo. Na primer. Pojavi se pri moških in pri ženskah, pri moških običajno torej na delih, ne vem, mogoče prej ramen in pa trebuha, ker pač vendarle moški pridobivajo, če že težo, ali pa mišično maso. Torej ne gre samo za pridobljeno maščobo, kot tisto nezaželjeno. Znak, ne. Ampak tudi recimo ljudje, se pravi moški in ženske, ki načrtno pridobivajo na mišični masi, bi naj pričakovali tudi ta pojav. Raztezanje kože, seveda, ne. Zagotovo v času nosečnosti vse ženske, statistično celo do 90% nosečnic pridobi kakšno strijo na trebuščku ali v predeljih bokov, kjer se tudi razširimo. In pa seveda mladostniki pri hitri rasti. Torej, ko v parih mesecih pridobijo par centimetrov, kar je tudi za telo in za kožo šok, zagotovo. In v bistvu to so najbolj pogosti vzroki. Zdaj pa še čudežno vprašanje, kako pa se zdaj znebimo teh strij? Torej, dokler so strije v tisti najbolj začetni fazi, se pravi so tukaj posebno obarvane, se spomnim, neke vijolične, ne? Zagotovo, ja, takrat so vijolične, so običajno tudi rahlo izbočene, torej so rahlo nad nivojem kože. Takrat, če se takoj odzovemo na to in začnemo enako tudi z laserskim obdelavo teh predelov, je možno omiliti in da se hitreje v bistvu spravijo, bomo rekli, najprej v nivo kože, torej da niso več izbočene in potem, da še pobledijo. Zdaj, tiste pridobljene v najstniškem obdobju, torej pri teh mladih, so nekako tudi kasneje skozi življenje res najmanj vidne, torej tudi v resnici najmanj moteče. Ravno zato, ker nastajajo takrat v koži, ko se koža je še sposobna izredno hitro tudi obnavljati. Ko je še elastična. Tako. Potem pa seveda s kasnejšim, torej kadarkoli kasneje, pa vedno težje. Ampak nekako v tej začetni fazi jih lahko v dosti lepi meri omilimo. Potem pa, ko so enkrat bele in ko se tudi že spustijo, torej v ali celo rahlo pod nivo kože, takrat pa so pa te postopki malo manj učinkoviti. Torej, žal je to ena od poškodb kože, ki je dokončna, torej nemogoče jo je popolnoma sanirati. Ampak bistveno manj pa se ta obseg, se pravi, če so recimo takoj po porodu, naprimer, široke do celo 5 mm, naprimer, lahko, se potem zožajo mogoče na 1 do 2, kar nam je že lep uspeh. Ampak gre pa običajno tako, da hitreje, kot se odreagira. Lažje je rešitev, oziroma bolj učinkovito jih lahko malo omilimo. Obdelujemo pa v bistvu z istim aparatom, samo da pri vsaki od teh problematik uporabljamo drugo lečo, drugo valovno dolžino te svetlobe in vse ostale parametre, torej in temperaturo in radiofrekvenco, ki jo vedno zraven vklopimo v ta tretma, prilagajamo temu. Tipu kože in dejanskemu stanju. Tudi tukaj je potrebno izjemno znanje, konec koncev. Tukaj ste strokovnjaki na tem področju in prav je, da se obrnemo k vam po dejansko rešitev. Vsi stremimo k temu, da bi lepše izgledali, da bi mogoče sanirali kakšne poškodbe, ki nastanejo na koži. Strije so zagotovo eden takih problemov, ki jih ne moremo reševati sami, za razliko od prej, ko smo govorili o dlačicah. Določene postopke lahko izvajamo doma. Gre pa v bistvu, kar pa je v
v naši moči, je pa to, da delamo na preventivi, kadar pričakujemo. Ja, to sem ravno hotela vprašati. Je pa izjemno pomembno, da pa mogoče damo še dodatno elastičnost koži. Z olji se spomnim. Zagotovo. Torej, različni preparati so bolj, mislim, eni zelo, eni malo manj učinkoviti, pa kakorkoli. Gre za to, da je pa to stanje, ki, če to vse to vemo, kako nastaja. To, da se bo koža raztezala, lahko ukrepamo tudi malo prej. Torej, če ženske zanosimo in vemo, kaj se bo zgodilo v naslednjih 9 mesecih, potem lahko na to že vplivamo. Enako tudi ljudje, ki smo rekli, bildajo, pridobivajo načrtno na mišični masi, enako, se pravi, lahko to nekako hkrati pričakujejo. Malo težje najstniki, recimo, da bomo zdaj še na to mislili takrat, to ni v prvem planu, zagotovo. Ampak so pa potem tretmaji, ki pa mogoče umilijo, potem samo stanje. Absolutno pa je treba spremljati našo kožo, da vidimo, kaj se z njo dogaja. Ker hitro pa lahko vidimo tudi kakšne kapilarice. Nena, tudi te se mi zdi se začnejo kar hitro pojavljati v določenem starostnem obdobju. Se mi zdi, da človek kar tu in tam vsak dan najde kakšno novo. Skoraj da potem, ko ne bom rekla se stara, ampak skozi leta. Kapilarice lahko imajo različne vzroke. Eno je mogoče gensko pogojeno, potem so določene lahko zaradi kakšnega delovanja hormonov. Kaj so to? To so popolkane žilice ali kaj so kapilarice? To so drobne, take lasaste žilice, ki prosevajo skozi kožo. Veliko niso nevarne, to je bolj estetski problem. Velikokrat jih povezujejo s preveliko količino alkohola popitega, pa ni nujno, ker je v bistvu dokazano, da največ škode si naredimo s prekomernim in predolgim sončenjem. Zaradi tega prihaja do tega, da so te kapilarice bolj izrazite, bolj vidne. Se mi zdi, da vedno sem imela v misli, da prekomerno sončenje hitreje pač stara kožo in to je to. Tudi, ja, seveda, absolutno, ampak da se še pa zraven kapilarice, pa res zanimivo. Kako pa, Nena, se lotite teh kapilaric pri vas v Bioni? Tudi tukaj verjetno individualno, najprej treba pogledati, se posvetovati. Zelo. Obraz je v bistvu še posebej občutljiv del telesa, zato smo tu še posebej pozorni pri nastavitvah laserja. Gre za podoben postopek s tem, da so program je drugačen, leča je drugačna. Sicer zaščitimo zelo oči, v bistvu vedno, ko delamo z laserjem, zaščitimo stranke oči, ker je zelo pomembno. In potem pač to svetlobo usmerimo na predele s kapilaricami in ta svetloba se pretvori v toplotno energijo, ki ta hemoglobin v rdečih krvničkah pač na nek način razbije, uniči in čez en čas se vsa ta vsebina nekako posrka v podkožje, razgradi. Zanimivo. Ko pa kakšni stranski učinki, zdaj, danes smo že omenjali, ko govorimo o laserskih tretmajih, da načeloma strokovnjaki seveda veste, kako in kaj, kako dozirati, ne vem, če je to pravi izraz, laser, kako povečati tisto jakost, kako se koža obnaša, to nekako predvidite lahko, glede na to, da seveda imate ogromno izkušenj. Ampak vseeno se lahko pojavijo tudi recimo pri odstranjevanju kapilar kakšni stranski učinki. Vedno jih lahko najverjetneje pričakujemo, ker čisto točno pa ne moremo vedeti, kako bo koža reagirala. Zelo pazimo, da se ne bi, zato se s stranko vedno pogovorimo o vsem, kar bi lahko vplivalo. Postopoma dodajamo to jakost pri naslednjem tretmaju, če ni bilo nobenih težav, recimo povečamo en mal moč laserja ali radiofrekvence. Lahko se pojavi kakšna rdečina, ki jo pač enako kot pri odstranjevanju dlačic pomirimo z aloe vero ali z bepantenom. To je pač neka reakcija kože, nekatere bolj burno reagirajo, nekatere pa. Tako.
Kdo pa lahko se posluži tega tretmaja, če opazimo kapilarice? Ja, mi smo imeli stranke različnih starosti in tudi moške in ženske. Vsak, ki pač ga te kapilarice motijo, se lahko odloči tudi za ta način. Ko smo prej z Viktorijo govorili o tem, da lahko recimo strije mogoče malo omilimo s preventivo, lahko tudi kapilare mogoče, verjetno ne glede na to, da je to pod kožo, ali ja? Umilijo se definitivno, zavisi pa od tega, če so tiste drobne, res take zelo, zelo tanke, tiste tudi izginejo. Če gre za kak tak splet kapilaric, tiste je pa malo težje, take pajkaste, tiste je pa malo težje, ampak definitivno se pa zmanjšajo vsaj. Pri sami laserski, kaj pa preventiva? To pa verjetno ne moremo, kaj dosti sami si pomagati prej, da ne bi do tega prišlo, ali si lahko? Sončenje recimo, to ja. Temperaturne spremembe na splošno, torej ljudje, ki so, to je tudi dedno, torej nagnjenost k pokanju kapilarij je zagotovo tudi dedna. In če spet lahko nekaj predvidimo, potem lahko tudi se zaščitimo v tem smislu, da predvsem pred ekstremnimi temperaturnimi spremembami. Se zaščitimo, ne? Zimi, ko brije mraz v nas, moramo imeti toliko bolj zaščiteno. Se pravi in toplota in mraz, oboje. Tudi. Zanimivo. Potem pa po laserskem tretmaju, kapilarice, kaj se, ne vem, predvidevam, da ne da izginejo, ampak ne vem, obledijo, ni barva tako intenzivna? Ja, določene tudi izginejo, določene pa obledijo. Se pravi, so lahko tukaj res izjemni rezultati, zelo dobri. Dobro, koliko jih je pa potrebnih teh, tudi to je verjetno odvisno, se težko tudi to je odvisno, koliko jih ima kdo, kakšna je sama struktura kože. Tako enih 5 jih ponavadi naredimo, pa potem nekaj časa počakamo, da vidimo, kako se razgradijo in če je potrebno, potem še kak tretma. Zdaj smo govorili o laserski depilaciji oziroma odstranjevanju dlačic, pa potem o odstranjevanju strij oziroma o miljenju, pa o kapilaricah. To so vse stvari, na katere verjetno sploh pred leti so ljudje mislili, vse to je pač pride z leti in pač tega ni treba odstranjevati. Zdaj vidimo, da so tukaj izjemno uspešne metode, s katerimi lahko, ampak od nekdaj pa vem, da smo že šli k kozmetičarki, ko smo imeli akne na obrazu. Ampak zanimivo je, lahko res iz svojih izkušenj povem, akne dejansko niso samo v najstniških letih. Se mi zdi, da tudi če dalje več odraslih ljudi dobi akne, ampak verjetno je to tudi stresna situacija in podobno, stresno kožo pravimo, da imamo. Skratka, z aknami se srečujemo, ni važno, tudi če smo že izven najstniških let, kadarkoli jih lahko pričakujemo. Viktorija, bi se strinjali z mano? Torej, dejavniki, ki vplivajo na nastanek aken, jih je tako zelo veliko, različnih dejavnikov, da iz tega izhaja, da praktično smo v določenem obdobju, v določeni situaciji vsi kdaj podvrženi k temu, da se nam lahko pojavijo akne. Nekako zopet pričakovano v obdobju adolescence, torej pubertete, zagotovo smo vsi imeli vsaj kakšen posamezni mozoljček tu in tam, določeni pač v večjem obsegu in ker zelo vidno, zelo moteče. Zelo moteče. Sploh v tistih časih, se mi zdi, ko je hormonsko neravnovesje dejansko v telesu. Tako, to je v tem obdobju, torej v obdobju adolescence, zagotovo tudi glavni in edini, ni edini, ampak primarni dejavnik zagotovo. Torej, hormonsko neravnovesje, ko se v bistvu v telesu šele hormoni začnejo delovati, tako, predvsem govorimo o spolnih hormonih, v tem obdobju. Zato tudi prezadane oba spola, torej deklice in dečki enakovredno nekako, ni bistvenih razlik. Torej, drugi dejavnik, ki je izredno pomemben, je pa tudi osnovni tip kože, ki nam je v osnovi dedno pogojen, in ni pridobljen. Tudi tukaj so dedne lahko. Zagotovo. Torej, vemo vsi, verjetno, da pač pri mastni koži so akne v
večjih primerih raje se pojavijo. V primeru suhih kož pa to malo manj izrazito. In ker se v obdobju adolescence ravno to izoblikuje, tudi koža, torej celotno telo dozoreva in tudi tip kože se praktično lahko definira šele v obdobju, ko najstnik dozoreva. Pred tem namreč imamo vsi otroško kožo. In če je zdrava, je idealna. In torej tudi koža dobiva neko svojo strukturo in svojo zrelost. Zrelost, zagotovo. In takrat so akne, torej pojavnost aken bistveno večja in pogostejša. Hkrati pa, kot ste omenila, je to tudi tako zelo delikatno obdobje, torej nam je to resnično predstavlja še večji problem, kot morda v resnici je. Že tako ni nič pošteno na svetu. Tako, vse je kruto. Kako pa recimo se potem soočati, recimo zdaj, če govorimo o najstniški koži, kako se soočiti s pojavom aken? Ne vem, včasih so rekli, sej Bog ne daj nič na kožo dajati, bo še slabše. A je res to? Torej, jaz mislim, da v tem obdobju, če govorimo res samo o najstnikih, zagotovo veliko vlogo odigrajo tudi starši. V smislu, da dajo najstniku sploh možnost, da dobi strokovni nasvet. Redko, kateri najstnik se bo sam odločil in poklical v kozmetični salon. Verjetno ga rabi nekdo spodbuditi ali ga celo morda pripeljati prvič. Tako da zagotovo je lepo, če jim pomagamo v tem obdobju po svojih najboljših močeh kot starši. In potem druga stvar je pa seveda potem, da ko dobi ta nasvet in ko nekako skupaj ugotovimo, kaj pa bi bilo dobro narediti, da se potem pa tega drži. No, to pa je zagotovo na strani vsakega posameznika. Pri aknah je red izredno pomemben. Torej, vse, kar se dogovorimo, je treba narediti. Ker vsak od teh členov, torej pri sami negi je zelo pomemben. In pri najstnikih, pa moram reči, morda celo bolj pri dekletih kot fantih, je težje doseči ravno to, da nas dekleta ubogajo, ker so majčkeno bolj prepričane, da vejo, kaj počnejo. Ampak se je zanimivo, glede na to, koliko imamo v trgovini teh produktov. Jaz sem kar malo zadržana do njih, glede na to, da vsi ti produkti se mi zdi so agresivni in kožo samo površinsko se mi zdi še bolj izsušijo, znotraj pa koža še vedno ostane v takšnem stanju, kot je bila. In se mi zdi, tukaj res nič ne naredimo, samo izsušimo kožo oziroma še več škode kot koristi. Tako, torej med konvencionalno kozmetiko govorimo. Med moderno. In punce takrat se mi zdi, kar eno v razredu ima to in potem je to za vse dobro. In mogoče celo tej eni pomaga, ampak desetim drugim pa ne. In hitro se zgodi tudi, da pridemo ven začaran krog v smislu predvsem zaradi pretirane izsuševanja kože. Torej, kot že rečeno, na mastni koži se pojavnost aken bistveno večja je in nekako razmišljamo laično in logično, da bi morali takšno kožo razmaščevati, torej odstranjevati pretirano maščobo. Vendar to je koža, ki je sama po sebi navajena, če lahko tako rečem, izločati večje količine maščobe. In z maščobo kot tako, torej ni nič narobe, lojnice imamo zato, ker jih moramo imeti, tako, ne zato, da bi bili jezni na njih, ker nam povzročajo mozolčke. Torej, dokler ni blokiran izliv loja na površino kože, je še vse ok. Torej, najmanj, kar se pač zgodi, je to, da se rahlo svetimo, imamo malo mastno kožo, malo smo sicer jezni na njo, ampak ni problema. Dostikrat se pa zgodi, da ko začnemo takšno kožo pretirano izsuševati, to so tiste agresivne. Tako, torej z raznimi preagresivnimi mili in preagresivnimi preparati, predvsem za umivanje in potem tudi na tisto izsušeno takoj po umivanju izsušeno kožo nanesemo neko agresivno preparat, ki nam bo dodatno sušil mozolje. Koža to morda na prvih nekaj dni izpade kot, mislim, se pokaže kot dobro, koža se celo morda res na prvi pogled izboljša, akne se izsušijo, tiste trenutne, ki so prisotne, se izsušijo, vendar koža potem z zamikom nekaj dni ali tednov odreagira burneje, zaradi tega, ker smo jo sprovocirali, če lahko tako rečem.
in smo v bistvu lojnico in je lojnica zamašili. Tako, hkrati pa lojnica ugotavlja, da je površina, ker ona dobiva indikacijo od zgoraj, da se gore nekaj dogaja. In dobiva informacijo, da je vse suho in izsušeno in dela še bolj. Še bolj pospešeno. In potem pridemo v začaran krog. Pa hitro si lahko najstnik uniči kožo, ne? In s tem lahko naredi kar nepopravljivo škodo. Tako. Če seveda ne začne sanirati situacije. Tako, se pravi, poleg kozmetike, morda preagresivne ali pač neprimerne, pa pride tukaj še en kup enih dodatnih dejavnikov, kot so recimo nepotrebno dotikanje kože, oziroma bomo rekli rajši nezavedno. Dostikrat se ljudje, ki imajo nečisto kožo, pa tukaj ne govorim zdaj spet ne samo o najstnikih, dotikajo obraza kar naprej. Že starši prave roke stran od obraza, tega se spomnim še zdaj, me kdaj opozorijo. Zaradi tega, ker prvo koža na rokah je absolutno ni čista, zagotovo ne. In potem se v bistvu infekcija prenaša iz pore v poro, iz enega mozolčka nastanejo 3. In isto se dogaja tudi pri zavednem dotikanju, torej ko se postavimo pred ogledalo, sami doma v kopalnici in gremo to zdaj čistiti in stiskati. To pa je nepopravljiva škoda lahko. Ne samo zaradi tega, ker bi vnetje prenašali iz pore v poro, ampak zaradi trajnih poškodb, kot je neustrezno in nestrokovno stiskanje, ki povzroča pa potem trajne posledice v obliki brazgotinic. Pa kakšne luknjice, ne? Vidimo. Tako, ja. Brazgotinice so pa potem pa zagotovo trajne lahko. Čeprav tudi to rešujemo lahko potem, ja. Ampak dobro bi bilo, da sploh ne pride do tega. Se pravi, najstnikom bi svetovali kaj, Viktorija? Torej, vsem ljudem, ki imajo težave z aknami, ne glede na njihova starost, torej prvo je, mislim, mi svetujemo brezplačno, torej to je zagotovo treba poudariti in kdorkoli stopi k nam v salon, mu bomo pomagali in ne bo potrebno, mislim... Lahko se brezplačno posvetuje, pove svoje želje, ne? Tako, in zagotovo je velik del tega na njihovi strani, torej... Odločitev, ne? Tako, ja. To je izjemno pomembno, se mi zdi, ker danes že za sam posvet marsikdo računa. Drugače je pa tako, v kozmetičnem salonu imamo več postopkov, s katerimi se lotevamo aken. Tudi individualno potem presodite, ne? Zagotovo, brez globinskega mehanskega čiščenja skoraj da ne gre. Drugače pa potem pa zopet laserjem. Pa tudi tukaj je laser izjemno pomemben, ne? Koliko tretmajev recimo je tukaj, no seveda sej, kot smo že 100-krat danes omenili, od vsakega posameznika je odvisno, sami presodite kako in kaj, ampak neko povprečje pa vedno imamo. Tako, v primerjavi z določenimi drugimi postopki znamo pri aknah imeti kar hitro lepe rezultate, ne? Zaradi tega, ker je to v bistvu, laser v primeru akne deluje na več, na vseh v bistvu nivojih nastanka akne, bomo rekli. Torej, hkrati dezinficira, torej preprečuje vnetja, ker dezinficira v globino kože, torej uničuje bakterije, ki povzročajo akne. Že v sami globini, ne? Tako, torej deluje dezinfekcijsko. Potem v bistvu pospeši celjenje, ker v bistvu to je tudi glavni namen, torej pospešiti celjenje. V tem primeru lahko akno razumemo kot neke vrste rano, torej nekaj, kar mora telo hitreje in intenzivneje zaceliti. Potem se zmanjša tudi obseg same lojnice, ker tam, kjer je lojnica bolj aktivna, je tudi fizično gledano večja in jo malo morda stisne. In pa kožni relief. Torej, pri aknah imamo tudi ta problem, da koža ni gladka. In da se v bistvu zgladi kožni relief. Hkrati se tudi morebitne že nastale te brazgotinice v obliki jamic ali pa pigmentnih madežev, ki so posledica aken, že tudi hkrati sanira. Tako da v tem primeru imamo v bistvu več multidelovanje laserja. Pri aknah zagotovo. Na obrazu je, torej tudi tukaj seveda, ne vem, je kdo, ki ni primeren za zdravljenje aken na obrazu z laserjem ali ga skoraj da ni takšnega? Je to res
prijazno koži. No? Ja, torej, če upoštevamo vse dejavnike, ki jih je že Neno omenila, in veljajo za vse posege z laserjem, torej neosončena in tako naprej koža. In pa tudi običajno ne kombiniramo tega, kadar se oseba sistemsko zdravi za akne, torej kadar jo pa dermatolog zdravi. Kakšne kremice, in podobne stvari. Takrat običajno mi z laserjem zagotovo ne kombiniramo, v tem obdobju ne. Torej, v tem primeru bi mu samo pomagali z mehanskim čiščenjem, torej da mu poleg teh medicinskih preparatov, torej gre za sistemsko ali pa za lokalno zdravljenje s kremicami ali z kakršni drugi običajno antibiotičnimi zdravili, takrat zagotovo ne delamo še hkrati istočasno z laserjem. Ko pa je tisti del zdravljenja zaključeno in se nek uspeh že iz tega obdobja nekako prenese potem pa lahko še za detajle na koncu pomagamo z laserjem, vendar z določenim zamikom, časovnim. Zdaj, ko ste omenili dermatologa, tudi seveda stroka dela z roko v roki, tako je tudi absolutno najbolj prav, ne? Kako pa recimo, a je dobro, če opazim pojav aken, kam ne grem najprej k dermatologu? Torej, kamorkoli bi moral ta strokovnjak pravilno presoditi. Mi se zavedamo svojih meja, torej kozmetičarke, kozmetični saloni. Vemo, v osnovi bi rekli, definicija je, mi se ukvarjamo z zdravimi ljudmi. V vseh pogledih. Kje je pa ta mejnik, kaj je že bolezensko in kaj se še da sanirati v kozmetičnem salonu, je sicer tako stvar presoje. Zagotovo pa, ko čutimo, da naši ukrepi in postopki ne bojo zagotovili določenega uspeha, bi svetovali, da se tudi na dermatologa obrne in se potem s časoma vrne nazaj, zaradi tega, ker zdraviti na ta način se ne moramo celo življenje. Tako. Zelo dobro. Super. Sej, ko pogledam na uro, si mislim, ampak toliko bi še lahko povedali, ampak eno temo še pa moram vprašati. Fotopomlajevanje, no? Zdaj pa mi povejte, kaj to pomeni. Slišala sem že ogromnokrat ta izraz. Res je, da se še nisem nikdar poglobila v to. Še niste rabili. Ampak če bi se, bi kaj, izgledala 5 let mlajša, kako? Nena, kaj je fotopomlajevanje oziroma Viktorija, katera ima več izkušenj s strankami na področju tega? Obe, no, seveda. Torej, fotopomlajevanje je neinvazivna oblika pomlajevanja kože. Se pravi, je pomlajevanje. Je pomlajevanje, zagotovo. Fotopomlajevanje, zopet govorimo o foto, torej spet neka svetloba, v tem primeru zopet intenzivna pulzna svetloba, torej laser. IPL laser temu rečemo, to je laser, ki se uporablja v kozmetičnem salonu, danes to sploh še nismo prav definirali. Se verjetno še ogromno stvari, ki jih nismo povedali, ampak je enostavno preveč tega. Torej, nasplošno gre za v bistvu postopek, s katerim pomagamo koži, da pridobi zopet na nekem, bomo rekli, volumnu. Če pomislimo, da so prvi znaki staranja lahko vidni že 30-40 in v tem obdobju. V prvi vrsti je treba vedeti, da staranje kot tako je normalen biološki pojav in zagotovo ni namen ga ustavljati. Zato tudi gube v primerjavi z, na primer, aknami ne smatramo kot problem v tem smislu. Torej, to ni problem, to ni bolezen, to je nekaj, kar nas čaka, tako vse nas. Na kaj smo lahko ponosni konec? Tudi, vsaka guba, pravijo, ima svojo zgodbo. Tako. Zagotovo. Nastanek pa v bistvu gubic je, torej imamo več vrst gub, in na nekatere imamo vpliv in na tiste, na katere imamo, zakaj ne bi jih poskušali sanirati. V prvi vrsti so izrazne gube tiste, na katere imamo malo manj vpliva. To so naše tako simpatične in so v bistvu posledica naše gestikulacij in pač mimike obraza. Tudi jezne gube imamo in zaskrbljene gube. Tako da to zagotovo ne smatramo kot problem. Obstajajo pa potem gubice, seveda, ki nastajajo z preprostim zakonom gravitacije, to se pravi, ko začne ohlapno postajati.
In pa ene take, ki so pa izredno hitro rešljive in jih poznamo v bistvu tudi že praktično vsi, tudi mlajše osebe, gre v bistvu za gube, ki nastanejo zaradi dehidracije, torej zaradi podhranjene kože, bomo rekli, nima direktne zveze z leti. Tako, ja. Če nič drugega, vsi se spomnimo in vsi vemo, kakšen je občutek premajhne kože, kot rečemo, ko morda takoj po umivanju, po tuširanju, preden si nanesemo nek preparat. Tako, ja. In to tudi daje v bistvu na prvi pogled en tak drobne gubice, ampak v resnici že, ko se nanese ena maska ali pa naredi nega obraza v salonu, je to že občutek olajšanja. Zagotovo. No, kar se tiče pa fotopomlajevanja oziroma obdelave z laserjem, pa ja, želimo vplivati na te gube, ki v bistvu nastanejo, ko se vezivno tkivo v srednji plasti kože začne počasneje obnavljati in pa hitreje propadati hkrati. In laser direktno vpliva na celice v srednji plasti, torej v dermisu, so celice tako imenovane fibroblasti. In fibroblasti so odgovorni za sintezo beljakovinskih vlaken, torej vezivnih vlaken, ki so odgovorni za prožnost in čvrstost kože. Govorimo o nekem volumnu, torej da jo dvigne. To so kolagenska in elastinska vlakna, odgovorna za elastičnost in tudi za zadrževanje vlage v koži, ki pa je tudi potem v bistvu tista, ki nam daje tisti svež obraz. Tako da vse skupaj ni mišljeno kot, torej smo rekli, ni problem, gre pa za to, da želimo samo izboljšati kožni relief, dobiti ta negovan videz. Spočiti, ne, svež. Tako, in vemo tudi, da naprimer pri eni zelo stari osebi vemo in vidimo razliko, ali je bila ta oseba negovana ali ne. In ne govorimo o tem, ali ima gube ali jih nima, ker jih verjetno ima. Ampak bolj govorimo o tem, da, kot rečejo, ni grdih pa lepih, ampak so negovani in nenegovani. No in to lahko dosegamo in zato ni nikoli prepozno. Dobro. Fino. Bi bilo prepozno, če bi me še zdaj govorile in govorile, kar nam odlično gre. Ste odlični sogovornici, seveda strokovnjakinji na svojem področju, na področju, o katerem danes govorimo, ampak nas čas preganja. Zato bom jaz obe še enkrat samo povabila, naj naše gledalke, gledalce, povabite jih, naj pridejo, naj stopijo tisti korak skozi vaša vrata, skozi Centra lepote in dobrega počutja Biona, odlične alternative, pa tudi potem reševanju ste namenjeni raznih kriz, raznih tegob, ki se poznajo tako na telesu kot na obrazu. Skratka, ljudje naj se opogumijo, naj pridejo, ogromno imate rešitev, ogromno imate možnosti, kako nekako obdržati svež, spočit videz, o tem smo zdaj na koncu bolj govorili. Tudi za poletje, kako poskrbeti za to, da je koža gladka, da lepo zgleda. Nena, midve smo tako že v prejšnji oddaji govorili, kako poskrbeti za notranji mir, za duha, tudi za to namreč poskrbite v Bioni. Mesec marec je sicer že pri koncu skoraj, ampak nekaj dni ga še vseeno ostaja. Zdaj je treba izkoristiti vse te dni, ko poleg sonca dobimo še, se mi zdi, kar malo svetlejše oči in nasmeh na ustih. Pomladni zagon. Tako. Tako kot je bilo že večkrat omenjeno, vsak, ki ima neke težave, mora vedeti, da ni edini s temi težavami in da v bistvu za vsak problem se najde tudi kakšna rešitev. Zato en posvet, ki je brezplačen, lahko samo koristi. No, hkrati bi pa jaz povedala, da smo pravzaprav za ta mesec po tej naši oddaji v želji, da približamo malo delo z laserjem gledalkam in tudi gledalcem, se odločili, da damo nek 25% popust za tretmaje pri odstranjevanju dlačic. No, to bo velja izkoristiti. To je zdaj en tak naš prispevek k temu, da se nekdo lažje odloči. In pa še, ker je mesec marec, ko ženske praznujemo, večkrat celo, ženske pravzaprav ves čas skrbimo za druge, jih negujemo, razvajamo in velikokrat pozabimo na sebe, to, kar smo že tudi omenili. Zato smo se odločile, punce v Bioni, da pa mi poskrbimo in malo razvajamo
ženske, zato da bojo imele občutek, kak je to, če so razvajane. In smo pripravili tudi 2 takšni ponudbi v mesecu marcu, kjer poleg nege obraza, zato da se navzven vidi nek učinek, poskrbimo tudi za telo v smislu odpravljanja stresa na iLife-u ali pa presoterapijo, s katero pospešimo limfo, razstrupljamo telo in tudi vplivamo na celulit. In to z velikim popustom 25–30%. Tako da mesec marec je, kar se tega tiče, v Bioni. Radodaren, ne? Ja. Lepo. Saj sem prepričana, da čisto vsak mesec poskrbite za to, da so obiskovalci zadovoljni. V to sem absolutno prepričana, no? Glede na to, na vse strokovne posvete in vse, kar nudite, seveda ne smemo pozabiti tudi aparatur, ne, ki so usposobljene res za to, da poskrbijo za to, da se zdravo polepšamo, če lahko temu tako rečem. Ja, v bistvu se trudimo in to se na dolgi rok potem obrestuje. To je absolutno najboljša reklama, konec koncev tudi. Ne. Hvala lepa obema, Viktorija Suhoveršnik in Nina Mušič, za obisk v našem studiu. Seveda vrnemo obisk v Bioni, ne? Absolutno tako. In se kmalu spet srečamo v našem studiu. Lepo se imejte. Se vidimo, hvala. Tako, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ostanite lepi. Zdaj ste več kot dovolj nasvetov slišali, kje lahko doživite svojo notranjo in zunanjo lepoto. Srečno!